En velik applaus. Živijo, dober dan. Jaz sem tukaj, jaz ne čakam nedelje in ne vem, kaj bom počel v nedeljo, ker smo že volili. Mislim, da se je bilo že 12%, ki smo že opravili to zadevo, tako da bo fajn. Naprej na barikade, naprej si te Facebook pripade. Dajmo na glas, zdaj gre za vas, zmagajo v zraku, to je vaš čas. Sama se politično udejstvujem že dlje časa, toda žal imam občutek, da se glas mladih prepogosto zanemarja. Pa ne gre in se nič ne zgodi. Če ne gre, če ne gre, če ne gre, ko ne gre. Ja, to ni šala, zato pejte volto, pejte volto, pejte volto, pejte vol, pejte vol, vsi pejte vol, tudi pejte vol, Ja, v bistvu se je vse začelo jeseni lani, septembra, ko smo se začeli v bistvu različne civilno-družbene organizacije pogovarjati o prihajajočem supervolilnem letu, ker v letu 2022 so troje v bistvu volitev, najprej parlamentarne, potem predsedniške, potem pa še lokalne. Tako da v bistvu je res zelo pomemben mejnik. In smo se pač dobili organizacije iz zelo raznolikih področji in si bile po debatah zelo jasne, da v bistvu nekako moramo odgovoriti na dva problema, kot jih nekako vidimo. Prvi problem je to, da je v Sloveniji pač res nizka volilna udeležba in celo iz volitve v volitve nižja. In druga je pa, da moramo v predvolilni čas nekako vrniti vsebinsko razpravo. Da ne želimo poslušati pač nekih puhlic, nekih praznih besed, ampak da v bistvu nekako moramo v javnost spraviti za družbo pomembne vsebine in smo seveda začeli razpravljati, kako bi lahko ta dva problema naslovili. In tako se je v bistvu nekako formirala ta iniciativa Glas ljudstva, ki je organsko zrasla po eni strani iz tega čist protestniškega uličnega občutja in po drugi strani iz tega strokovnega, nevladnega ozadja organizacij, ki se že desetletja borijo za okolje, za kulturo, za manjšine, za vladavino prava in tako naprej. In se je pač tukaj to potem prepletel in mislim, da prav zaradi tega prepletanja, da ima ta iniciativa neko kredibilnost in večjo moč. Začelo se je s tem, da smo mi najprej kot skupnost morali najti svoje mesto, kaj točno bomo počeli. In tukaj je kar nekaj časa trajalo, da smo ugotovili, na kak način se sploh lahko vključimo kot nevladne organizacije v predvolilni diskurs, ker ni tako enostavno. Če si ti stranka, priješ na soočenja, poveš, kaj imaš za povedati in potem greš na volitve, vmes imaš kampanjo, so stvari načeloma položene že v zibko strankam. Medtem ko nevladne organizacije, vsaj kolikor smo mi uspeli zaznati, v Sloveniji nimajo neke tradicije ali pa nekega plana res aktivno sodelovati na volitvah, onkraj tega, da se vsako leto reče, ja, pojdite voliti. In zdaj tukaj smo mi zelo dolgo iskali, kaj točno bomo naredili in začelo se je s tem, da smo v nekem trenutku prišli do tega, ok, nismo stranka, to pomeni, da ne rabimo čisto vseh stvari, ki so pomembne za naše življenje pokriti, smo pa strokovnjaki. Vsak za svoje področje in smo potem rekli, da bomo skušali napisati te zahteve. In smo začeli in smo jih napisali in smo ugotovili, da je to zelo težko in smo potem rekli, ok, zdaj bomo te zahteve pisali v sodelovanju z ljudmi in bomo si vzeli mesec, dva, da jih napišemo. In smo to potem delali in čeprav smo mislili, da jih bo 100, jih je potem nastalo 138. Potem smo se pa spustili v pogajanje s strankami. In že v tem trenutku, ko smo imeli zahteve, vmes ko smo jih pisali, se je začela porajati ta ideja volitvomata. Da ja, če bomo mi zahtevali od strank odgovore na te stvari, ali bodo to zrihtale ali ne bodo, je potem relativno očiten zaključek to, da ok, potem moramo pa ljudem ponuditi podobno stvar, zato da bodo videli, koliko se strinjajo s strankami. Tukaj pa v bistvu gre za 41 izbranih zahtev,
ki jih potem lahko rešuje tudi vsak izmed nas, torej vsaka volivka, volivec, in potem s tem preveri, kako se naprimer moja stališča ujemajo s stališči političnih strank in potem vidimo ujemanje, v koliko odstotkih se ujemam z določeno stranko. To je pa v bistvu odgovor na vprašanje ali pa na dilemo mnogih volivcev v preteklosti, ko so rekli, saj so vsi isti. Mi pa v bistvu želimo pokazati, da niso vsi isti, daleč od tega, in da v taki paleti raznolikih strank, kot jih imamo letos na parlamentarnih volitvah in v tako različnih programskih izhodiščih, vsakdo lahko najde svojo izbiro. Niso vsi isti, veliko je razlik in niso vsi barabe, zato niso vse možnosti na volitvah slabe, ker niso vsi isti in če volitve ne bi res nič spremenile, ne bi mafijske sile Kennedyja ali Andreja Džinčiča ubile. Niso vsi isti, niso vsi isti. Še enkrat, niso vsi isti, niso vsi isti. Aplavz za Janija, prosim. Ja, v angleščini rečejo content is king, vsebina je kralj oziroma kraljica. In jaz mislim, da je to res, pač te stvari delujejo zdaj, ker nagovarjajo ljudi na načine, ki so ljudem blizu, ker ljudje dojemajo to, kot da bodo dobili neko vrednost. Torej volitvomat ima super številke zdaj zaradi tega, ker so volitve. Če bi mi volitvomat lansirali septembra lani, niti približno ne bi imel takih številk. Je pa zdaj volitvomat tukaj zelo okužen s tem specifičnim slovenskim zeitgeistom političnim, kjer kup enih strank ni odgovarjalo na te zahteve, sploh. In zdaj uporabljajo to svojo potezo zato, da ga naprej diskreditirajo. In jaz mislim, da tukaj ne smemo nikoli pozabiti, da problem tukaj ni v volitvomatu, da volitvomat ima svoje specifične probleme, ki pa niso to, da se stranka odloči, da potem ne bo oddala odgovorov. To je nekaj, kar se je stranka sama odločila, da bo naredila. Jaz mislim, da je na to treba gledati enako kot na ljudi, ki zavračajo intervjuje, pa so na pozicijah moči in bi morali javnosti zagovarjati svoje odločitve. Ker v kaki drugi državi, kjer imajo podobne zadeve, pa so mogoče malo manj politično obarvane ali pa celo malo bolj, je praktično nepredstavljivo, da pol parlamentarnih strank ne bi niti podalo odgovora na te stvari. Na koncu koncev so se odzvale stranke, ki so potem dejansko prišle na listo za kandidaturo, torej med tistimi, ki kandidirajo. Se pa zelo tipično niso odzvale stranke, ki trenutno so del vladne koalicije. In ne samo, da smo jih samo povabili. Mi smo jih večkrat povabili in pisno, in s telefonskimi klici, skratka, resno smo se angažirali, da bi dobili tudi odgovore od njih, ker nam se zdi, da je pomembno, da tudi njihovi volivci vejo, kakšna so njihova stališča, in to, da v bistvu vidijo sodelovanje civilno družbo kot še manj kot ne bodi ga treba in da ne želijo sodelovati s civilno družbo, da to tudi nekaj pove o njih samih in da seveda je to tudi informacija za volivce. Tudi ko sin bo in je, mi ne bomo šli zato, ker mi smo tle doma in ne bodo nas pregnali. Mi smo tle doma in ne bodo nas pregnati kot drevo, ki raste poleg vode, bomo tle ostali. Razsul so gospodarstvo, a ne bodo nas pregnali. Razsul so gospodarstvo, a ne bodo nas pregnali za to drevo, ki raste poleg vode, bomo tle ostali. Tudi s birokratsko zmedo ne bodo nas pregnali. Tudi s birokratsko zmedo ne bodo nas pregnali to drevo, ki raste poleg vode, bomo tle ostali. In tudi s bodečo žico ne bodo nas pregnali. In tudi s bodečo žico ne bodo
efekt, ki se je zgodil v Sloveniji, je to, da večina ljudi, nažalost, v širši populaciji sploh ne razume, kaj pomeni beseda levo in kaj pomeni beseda desno. Da je to pri nas, se je to zvedelo na v bistvu, kdo je domobranc, pa kdo je komunajzar, pa kdo je za Kardelja, pa kdo je za Rupnika. Ali pa da sta to samo neki dve plati istega kovanca, ki se pač menjata in nekako ni med njima nobene vsebinske razlike. Treba je pa pač nujno razumeti, da so razlike. Da dejansko za mene pomeni leva politika, pomeni politika, ki se bori za pravice delavcev, ki se bori za pravice manjšin, ki se bori za pravice ljudi, medtem ko je desna politika ta, ki deluje predvsem v interesu gospodarstva, v interesu kapitala, ki je konzervativna, ki je proti migracijam in tako naprej. In to so ključne vsebinske razlike in zato je po mojem logično in to ni ničesar, kar bi bilo treba na kakšen način se sramovati tega, da so organizacije, nevladne organizacije, ki delajo v dobro ljudi in okolja, bodo avtomatično, seveda logično, se zavzemali za politike, ki sodijo na lev spekter političnega programa in je to normalno in je to logično. Gospodarstvo naj se pa zavzema za desne politike. Tragično je, ne, če se znotraj dela skupnosti, ki se poteguje za politično oblast, znajdejo ljudje, ki pomena demokratične razprave, možnosti angažiranja civilne družbe v demokratični razpravi ne razumejo. To pomeni med drugim tudi to, ne, da niso prav dobro prebrali slovenske ustave, ki v enem od členov omenja načine, na katere lahko državljanke in državljani, torej ljudstvo, sodelujejo v izvajanju oblasti ljudstva. Ne, in to lahko počnejo prek volitev, prek udeležbe na referendumu ali pa preko civilno-družbenega angažmaja, ko postavljajo neke javne zahteve, javna vprašanja, javne pobude. In zvest celoten politični prostor zgolj na stranke in potem civilno družbo označevati za strankarske satelite je, milo rečeno, neokusno. Neokusno zato, ker predpostavlja, da pravzaprav ima v družbi monopol nad politiko samo strankarska struktura. Ne, ni res. Strankarska struktura v najboljšem primeru šteje nekaj 10.000 ljudi. In znotraj skupnosti kot celote je pa milijon ali pa več, ne, ljudi, ki se izrecno, osebno ukvarjajo s političnimi zadevami. Bodisi s tem, da volijo, bodisi s tem, da gredo na referendum, ali pa da so v družbenih razpravah bolj dejavni in skušajo prek kanalov, ki so na voljo, vplivati. Ne? Tako da diskreditacije civilne družbe, češ da so podaljški političnih strank, ne? Potem pa sledijo kakšni bolj sočni ali pa gnusni pridevniki, ne? Je popolnoma v nasprotju z duhom slovenske ustave. To, da bi čim več ljudi prišlo na volišče, bi moralo biti v interesu vseh, predvsem pa političnih strank. Ker če več ljudi odda svoj glas, potem s tem izbrana politična opcija dobi večjo legitimnost. Se pravi, njim bi mogli biti v interesu. Pravzaprav bi morali reči hvala civilni družbi, ker spodbuja ljudi na volišča. In večja kot je legitimnost potem izvoljene oblasti, bolj so tudi sprejemljivi njihovi ukrepi. In pravzaprav na ta način nekako posredno prispevamo k boljšemu ravnanju države v prihodnosti. Tako da jaz mislim, da ta funkcija, ki jo opravljamo kot civilna družba, je tukaj v bistvu zelo pomembna in celo komplementarna oblasti ali pa političnim strankam in bi jo morali sprejeti z odprtimi rokami. Enkraten dogodek so čisto vsakotedenski protesti usmerjeni proti tej strahovladi in avtoritarnemu režimu, ki trajajo že 2 leti. Naj za začetek spomnim na mariborsko dogajanje leto nazaj. Na kazen zoper mariborske dijake, ki so v času epidemije javno protestirali
ter želeli možnost, da se vrnejo v šole. Njihova pravica do protesta je bila zatrta. Policaji so jim napisali kazni. Razen Veronike, niso všeč harmonike, vsi otroci pridejo na naš koncert. Razen Beno, ker je emo. Vsi otroci radi pijejo iz flaše. Razen Blaža, on rajši pije z glaža. Vsi otroci lahko jejo, kaj jim paše. Razen Jana, ker starša sta vegana. Ta potujoči festival demokracije odpira pomembne teme, razpravljamo o tem, kako v bistvu spodbuditi razvoj naše družbe v bolj pravično, zeleno, dostojno družbo. Po drugi strani pa seveda govori o nujnosti udeležbe na volitvah. Tako da to je v bistvu en tak pomemben del naše kampanje, stik z ljudmi, pogovarjamo se z njimi na terenu na vseh koncih Slovenije. Dober dan! Mi smo glas ljudstva! Mi smo glas ljudstva! Zavzemamo se, da bi šli vsi na volitve, da se svobodno odločimo za najboljše kandidate. Tukaj lahko pa poiščete, katera stranka vam je najbližje, glede na vaše vrednote na tem volitvomatu. Dobro, perfekten avto. Pa pol? Antipopolo, bandiera rossa, pam, triumfera. Volitve, mi smo glas ljudstva, pejte volit. Tako mi dopade. Jaz sem mislil, da ste pomagali to. Ste volil? Jaz mislim, da ja, dokler sem živ. Jaz pa pojdem in zasejem dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, drugi roki ljudstva. Obenem pa organiziramo tudi eno tako javno soočenje političnih strank z ljudstvom. Namreč ideja je, da se vsa ta soočenja dogajajo običajno v studiih, za zaprtimi vrati in da slehernik pravzaprav nima nikakršnega stika s predstavniki političnih strank. Mi smo si pa zato zamislili pač nekakšno politično alternativno soočenje strank z ljudstvom, ki ga imenujemo Iz oči v oči. In tukaj spet zelo participatorno k temu prispevamo. Namreč soočenje se odvija v bistvu v 3 krogih. V prvem krogu politične stranke dobijo vprašanja iz strani tistih, ki smo sodelovali v Glasu ljudstva, se pravi strani strokovnih civilno-družbenih organizacij. V drugem kupčku so izbrana vprašanja, ki so jih ljudje postavili preko vnaprej postavljenega obrazca na spletni strani Glas ljudstva. In v tretjem krogu dejansko bodo dobili vprašanja strani ljudi, ki so tam na licu mesta. Jih bomo zbirali preko SMS-ov, tako da v bistvu je res to način, kako lahko vsakdo postavi vprašanje, ki ga morda še ni dobil na televizijskih soočenjih, in tudi, da se postavi to v odprt, javni prostor, kjer smo vsi tukaj tam v bolj enakopravnem položaju. Glede na trenutno situacijo so begunci iz ene države veliko bolje in hitreje obravnavani kot begunci iz drugih držav. Ali boste zagotovili enako kakovostno in hitro obravnavo vseh beguncev in izenačili njihov položaj, ne glede na njihovo državo izvora, in predvsem s katerimi konkretnimi ukrepi? Kar se tiče migracijske situacije, da je najprej poudarila, da prihajajo migranti, to je šele začetek. Zato, ker smo pred podnebnimi, oziroma smo že v podnebni krizi in moramo absolutno prevetriti način, kako sprejemamo migrante. Replika strani Piratske stranke. Halo. Ja, pozdravljeni. Mislim, da se tukaj pri migrantih ne smemo sprenevedati, da se te razlike opazujejo šele danes. Ne smemo imeti nobenega razločevanja na podlagi barve kože, rase, nacionalne pripadnosti ali verske. A se redno udeležuješ volitev? Ja, bi rekel kar
vsaj zadnja leta oziroma zadnje volitve kar. A se ti zdijo te volitve tako bolj pomembne, manj pomembne, isto pomembne kot vse prejšnje? Ja, mislim, občutek je vsekakor tak, da so pravzaprav bolj pomembne, celo zelo bolj pomembne kot mogoče zadnjih, ne vem koliko volitev, 3, 4, 5, še več, ne. Da vam sploh ne povem, koliko vprašanj, in to res odličnih vprašanj, so ljudje poslali na spletno stran Glas ljudstva, s katerim naslavljajo konkretne stranke, vse stranke. Skratka, to, da ljudje ne razumejo politiko, to, da ljudi ne zanima politika, to, da ljudje niso sposobni razumeti določenih vprašanj, je totalna laž. Laž, ki jo je strankokracija uporabila, da bi v bistvu ljudje na nek način iztisnila v politike. Skratka, zame je ta politika sedanja, ki jo imamo, politika brez ljudstva in proti ljudstvu. Velik izziv je bil pravzaprav pri večjih teh sodelujočih organizacijah pravzaprav premagati, v tem smislu tudi razložiti kakšnim organizacijam, ki takoj, ko slišijo, mi pa ne moramo biti politični, mi nismo politični. Tukaj prihaja za moj občutek do nekega čistega nerazumevanja, kaj politično pomeni. To ne pomeni strankarsko, to ne pomeni, da ti zagovarjaš ali pa se povezuješ z eno stranko. Mislim pa, da vsaka organizacija, ki si prizadeva za neke spremembe, za vplivanje na neke prihodnje odločitve o tem, v kakšnem svetu bomo živeli in kakšne pravice bomo imeli in kako bomo delovali, je po definiciji politična. Zato moramo biti politični in moramo se aktivirati politično in angažirati politično in vztrajati pač na tem, da hočemo sedeti za isto mizo z politiki in se direktno z njimi pogovarjati. Ni dovolj samo, da iz svojih pisarn ven pošiljamo jezne kritike in neke analize, ki jih potem preberejo ljudje v našem mehurčku, ampak moramo se angažirati, moramo iti tudi tja v to hišo za mano pač in težiti in prevzeti tudi odgovornost za stvari. Dokler imamo neko stranko, ki ni v parlamentu, se pravi, je neparlamentarna stranka, lahko predstavlja enako nekega nedržavnega akterja, neko interesno skupino, enako kot civilno-družbena organizacija. In kar je tista ključna stvar, ki jih ločuje, se pravi, v dveh elementih so si sorodni, se pravi, imajo politični interes, se pravi, so politična vprašanja, do katerih se opredeljujejo in politični problemi, do katerih se opredeljujejo. Oboji so organizirani, se pravi, imajo neko strukturo, neko organizacijo in tisto, kar je edino, kar jih dejansko razlikuje, je ta formalnost v smislu tekmovanja na volitvah. Politične stranke navadno tekmujejo na volitvah, si želijo vstopa v parlament in s tem možnosti postati nek odločevalski akter, medtem ko neke interesne skupine, kamor lahko sodijo neparlamentarne politične stranke, civilno-družbene organizacije, nevladne organizacije, pa tudi drugi tipi organizacij, neki bolj gospodarski, pa načeloma nimajo tega interesa, da bi postali del odločevalcev. Oboji nekako imajo svoja stališča do javnopolitičnih vprašanj, oboji lahko imajo tudi idejo, kako naj bi se ta javnopolitični problem razrešil. Je pa ta razlika, da tisti, ki so nedržavni akterji, lahko prispevajo svojimi mnenji, stališči, strokovnim znanjem, na koncu pa na odločevalcih, da odločijo. Tako da jasno je, da Glas ljudstva tokrat ni pač bil neka lista na volilnem listku, ni kandidiral, kar pa ni rečeno, da ne bi mogel naslednjič in da bi bilo s tem kaj narobe. Sploh na primer civilno-družbena gibanja, ne toliko sicer kot civilno-družbena organizacija, ampak za civilno-družbena gibanja se lahko zgodi, da prehajajo iz tega območja protesta in demonstracij potem v neke odločevalske funkcije, se pravi potem pač skušajo kandidirati na volitvah in so izvoljeni in prav v 90-ih se je to dogajalo, da je nek del te civilne družbe so postali novi obrazi tudi v parlamentu. Vendarle je treba imeti v spominu, da ima Slovenija v zadnjih 5 desetletjih kar bogato tradicijo civilno-družbene dejavnosti in je treba imeti v mislih dejstvo,
ponavljam dejstvo, da je do parlamentarne demokracije v Sloveniji prišlo zaradi angažmaja civilno-družbenih skupin. Ne? Se pravi, vprašanje, kje bi bila Slovenija, če pobud, kot je 8. marec ali pa Glas ljudstva, ne bi bilo, ponavljam, je hipotetično in bi se moralo v Sloveniji zgoditi nekaj zelo, zelo groznega. Nekaj zelo, zelo groznega, da pravzaprav takih pobud ne bi imeli. Ne? Zelo groznega v tem smislu, da bi bila pravzaprav izkoreninjena cela tradicija, ki sega vsaj v leto 1968. In prepričan pravzaprav, da se te tradicije v Sloveniji izkoreniniti ne da. Jaz sem pač protestnik od prvih dneh tukaj in so me brcali, tepli. Na tem trgu sem podprl samostojnost Slovenije, sem lahko nosil zastavo. Tu so me pa napadli dobro do zob oboroženi policisti, da ne smem nositi zastavo, da ne smem tega in onega, pa skočil sem v bran ene mlajše ženske, ki so je tukaj mrcvarili, ne, na kar so me napadli, zbrcali in sem končal na urgenci. Ne. No, seveda, zdaj ta država mene toži, ne, ker sem oviral organe in tako naprej. Sramota je pa, da ta država manifestira silo, neko moč, zdaj tudi preletavajo helikopteri. To je vse iz našega denarja, da se kupujejo neka vozila za fizično odstranjevanje protestnikov, oklepna vozila in tako naprej. Ne. To je vse, kar so delali, je zgrešeno. Ja, v bistvu mnogo organizacij, ki sodelujemo tukaj, smo res aktivni že vrsto let. Zakaj je pa zdaj se zgodil ta trenutek? Je pa gotovo prispevala k temu tudi pač zdajšnja vlada, ki je še intenzificirala svoje metode, ki so izjemno nedemokratične, represivne. In ko smo pravzaprav ugotovili, da je zdaj ta zadnji trenutek, ko še lahko na nek način obranimo demokracijo, do te mere, da bomo lahko potem jasno še vedno naprej nadaljevali svoje zagovorniške aktivnosti, kot smo jih vedno do zdaj, ampak da se nam obeta scenarij Madžarske, morda Turčije, aktivisti že leta nazaj so nam točno povedali, kaj se bo zgodilo, kaj so naslednji koraki in dobro se zavedamo, da je zdaj v bistvu tisti zelo ključen trenutek. Tako da v osnovi se odzivamo tudi pač na neko nastalo politično-družbeno situacijo in bolj brutalna, ko je oblast na drugi strani, bolj močno vidimo mi svojo dolžnost, da ohranimo in ubranimo demokratične standarde. Skratka, zanimivo je, da me vsakič vprašajo, zakaj sem se jaz kot državljanka aktivirala. V bistvu pa nihče ne vpraša številne druge, ki molče opazujejo, kako se inštitucije države, demokratične države razkrajajo. Jaz mislim, da je to moja državljanska dolžnost. Opozarjati, ko gre za kršenje pravic in se aktivno zauzemati za to, da se te pravice izvršujejo. Zato, mi imamo ustavo, ki nam zagotavlja določene pravice. Ustava nam zagotavlja tudi svobodo izražanja. Jaz sem bila ena od tistih, ki je bila kaznovana zaradi tega, ker je na povsem mirnem protestu brala ustavo. In če si kaznovan za branje ustave, a ni to zadosten razlog, da se aktiviraš. Zdelo se mi je pa tudi pomembno, da v Sloveniji obstajajo številne vrhunske mednarodno uveljavljene iniciative, nevladne organizacije, združenja, ki delajo na določenih partikularnih področjih. In v bistvu ideja je bila vse te civilne organizacije povezati in jih aktivirati na način, da volivcem v bistvu pomagajo razumeti, kaj naj bi bila skupnostna javna politika. Svetka, katera so vsa tista vprašanja, ki bi jih politika morala naslavljati, pa jih ne naslavlja. Svetka, aktivirati državljane, da se ukvarjajo s politiko, ker politika, za razliko od tega, ki so nam je stranke zdaj zagnusile, pa vsi ljudje, ko jim rečejo, da se politično udejstvujejo, rečejo, a to pa ne bom si jaz mazal roke. Politika ni mazanja rok. Politika je, ne vem, aktiviranje srca in razuma. Svetka, delo, ki ga moraš opraviti, če hočeš živeti v državi, ki spoštuje vse in vsakogar.
ljudje imajo dost, ker rabimo spremembe, ker so ljudje utrujeni in se mi zdi, da se je preveč zgodilo, kako se temu reče, damage. Škode se je preveč zgodilo in ljudje imajo dost imajo in rabimo spremembe zato, da se gremo na boljše. Jaz nisem zdaj tako ful politika in ampak nisem zdaj ena od teh, ki sem malo premlada, ampak se mi zdi tudi za mlade, da ful bolj mladi tudi tukaj zdaj reagirajo zaradi tega, ker tudi mladim je težko zdaj, zelo težko. In da reagirajo pač zaradi tega, ker ne štima, ne laufa. Ampak kaj pa tebi najbolj skrbi? Kaj vas najbolj skrbi kot mladi? Da bomo brezposelni, težko je najti službo. Stanovanja. Pač težko se je osamosvojiti, ti lahko narediš šolo, vse, ampak ti nimaš službe, ti nimaš stanovanja, kako naj jaz uspem kot človek. Jaz se lahko ful potrudim in vse naredim, ampak nimam možnosti za neko dobro prihodnost. Kako naj jaz ustvarim družino, če nimam sredstev niti za stanovanje, za šolo, za službo, za hrano. Vse se draža, plače se ne višajo, nič ne moramo narediti. Stroški so preveliki, plače so prenizke, pač kaos. Ti voliš vsako leto? Jaz volim. Ja, jaz volim. Zaradi tega, ker je pač lahko prispevam k temu in to je najmanj, kar lahko naredim, tako da definitivno. Iniciativa Glas ljudstva je pravzaprav prvič v zgodovini samostojne Slovenije povezala toliko in tako raznolikih organizacij. Torej imamo ogromno različnih področij, od okolja, sociale, delavskih pravic, človekovih pravic, kulture, medijev in tako naprej. In pa tudi tako različno v bistvu organiziranih, od zelo institucionaliziranih, strokovnih organizacij do na drugi strani neformalnih skupin, aktivistov. Skratka, res gre za eno zanimivo povezavo tako stroke kot umetnosti in predvsem iz zelo različnih področij. In to se je v bistvu prvikrat zgodilo, da tako lepo, v bistvu tako skupaj složno sodelujemo, zato ker v bistvu kaj se dogaja? Ugotovili smo, da je treba naslavljati probleme pravzaprav zelo holistično. Seveda to ugotavljamo že vrsto let, ampak tako povezani pa pravzaprav nismo še nikoli delovali. In kdaj, če ne pred volitvami, ki pravzaprav so en zelo pomemben trenutek v razvoju družbe, in politike jasno klicati k odgovornosti na različnih področjih je zelo pomembno. In ugotovili smo tudi, da nekateri problemi pravzaprav imajo enak vzrok. Iz različnih področji, naprimer pravzaprav lahko eno inštanco višji naslovimo nek problem in rešimo več problemov hkrati. Ne rečemo, da je lahko, je pa zelo pomembno to povezovanje. In prav to povezovanje od spodaj na navzgor je tisto, kar je ključno. Da smo nekako most med ljudmi in oblastjo in da civilno-družbene organizacije pravzaprav stopimo skupaj in naslavljamo oblast, naslavljamo nujnost sistemskih sprememb. In to iniciativa Glas ljudstva pravzaprav počne. Jaz štejem kot uspeh iniciative že samo dejstvo, da se je civilna družba organizirala do te mere, da je 112 organizacij, nevladnih organizacij našlo skupno platformo, je uspelo logistično podpreti in zorganizirati. Rezultat bo zagotovo eno merilo, ampak tako kot je Glas ljudstva v bistvu artikulira vsebinsko ene zahteve. Glas ljudstva pravzaprav tudi artikulira en ta čustven in političen naboj, ki se je v zadnjih 2 letih skozi koronske ukrepe in skozi celo eno družbeno klimo, ki smo jo živeli, vzpostavil. Je pa hkrati tudi Glas ljudstva pravzaprav tudi posledica tega enega političnega in čustvenega naboja. Tako da tudi rezultat v volilni udeležbi bo zagotovo delno rezultat glasu ljudstva, bo pa tudi rezultat tega enega celega naboja jeze, nezadovoljstva, ki se je v ljudeh sprožil in dejstva, da so ljudje vendarle začeli človekove pravice in tudi politiko jemati bolj osebno. Zato, ker smo v zadnjih letih občutili, da so kršitve človekovih pravic niso stvar enih marginalnih tem
omejitve recimo, človekovih pravic, ki jih imamo kot državljani, ki se nam zgodijo v vsakodnevnem življenju, da to niso le stvar enih skupin, ki smo jih tretirali kot družba za druge, recimo Romi, izbrisani ali pa revni, ampak so to v bistvu je vsakdo občutil na svoji koži tekom zadnjih 2 let. Tako da bo zagotovo večja volilna udeležba, ki si vsi obetamo, bo rezultat skupek vsega tega in Glas ljudstva, vsi verjamemo, je prispeval k temu. Ne bi pa štela samo kot tudi rezultat cele pobude, cele kampanje, samo v volilni udeležbi. Jaz mislim, da je ta organiziranost v ljudeh, da je v bistvu to tudi nek tak kapital, ki ga bomo lahko nesli naprej. Te platforme, ki so ostale, ta stopnja organiziranosti, to, da smo zmogli pogledati, v čem vse imamo skupen interes, kaj vse nam je skupnega, da je to v bistvu ena zelo dragocena pridobitev, na kateri bomo lahko gradili, verjamem, da tudi za naslednje namene, za naslednje dogodke. Ja, želimo si imeti oblast, ki bo razumela, da je močna civilna družba partner, da močna civilna družba pomeni več demokracije, da civilna družba pravzaprav prinaša mogoče tudi drugačne rešitve, ki pa bolj odgovarjajo mogoče nekemu trenutku časa in tudi rešitve, ki naslavljajo konkretne probleme ljudi na terenu. Ker civilno-družbene organizacije na nek način smo most med ljudmi in med politiko, zato si v bistvu želimo oblasti, ki bo vse to razumela in ki bo vključevala civilno-družbene organizacije na začetku neke zakonodajne poti, ne pa na koncu, ko je pravzaprav že vse usklajeno in določeno samo še za mogoče tisto kljukico na koncu. To nima smisla. Najbolj na zemljo. In jaz počili enakopravno naokrog. Hvala lepa. Najprej velik poklon vsem volivkam in volivcem, vsem državljankam in državljanom, ker ste se danes v tako velikem številu udeležili teh volitev. Danes ste vi pokazali, da so volitve dejansko praznik demokracije. Ni pomembno, ko ste volili. Pokazali ste, da jemljete volitve in da jemljete demokracijo resno. In jaz sem vam osebno in tudi vsi v Gibanju Svoboda smo za to osebno hvaležni. Ne glede na to, ko ste volili. Hkrati bi rad izrazil svoj poklon civilni družbi. Brez vas nas danes tukaj ne bi bilo. Vi ste nam bili inspiracija, tako mlajši del civilne družbe, kot starejši del civilne družbe. Vi ste nam bili inspiracija s svojim neusmiljenim in nepopustljivim bojem za demokracijo, za pravno državo, za svobodo, zato da smo se organizirali v Gibanje Svoboda, naredili stranko in stranko popeljali do zmage. Do zmage, ki ni namenjena nam, je namenjena vsem vam, predvsem pa je namenjena svobodi. In zato za vaš trud, za vaš boj vam bom izražal vso hvaležnost in verjamete, da tudi po volitvah ste imeli dejansko moja ušesa, pa ne samo moja, vseh nas, in verjamem, da bo naša koalicija z vami, s civilno družbo, tisti temeljen prelom z dosedanjo prakso politično v Sloveniji, ki bo Slovenijo popeljala v boljše čase.